tu je zelo zmogljiva žičnica, kar se tega tiče, dovršena, izpopolnjena, super zadeva. Zdaj, gozdarske žičnice imajo svojo zgodovino, uporablja se jih že kar nekaj časa, bi rekel lahko celotno prejšnjo stoletje. Se uporablja v osnovi za spravilo lesa na zahtevnih, težkih, strmih terenih. A ne? Tako po neki osnovni definiciji bi rekli, tam, ko se konča teren za strojno sečno, kjer se konča teren za traktorsko spravilo, spravilo z gozdarskimi zgibniki, raznoraznimi skideri, a ne, se začne žičnica, to je tam nekje pri 70% naklonu. Tradicionalno območje za žičnico je območje, gozdno-gospodarsko območje Tolmin. Tukaj konkretno smo pač se nahajamo v srednji Sloveniji, tukaj na območju Polšnika. Tole za nami je žičnica Konradova, 4-tonska. Je primerna za spravilo navzdol in navzgor. Do meta ima približno 800 metrov. Ima procesorska glava za izdelovanje lesnih sortimentov. Voziček gre na dan, dajmo reči, 50-krat po liniji gor pa dol. Ne? V neko dolžino, ne vem, 300, 400, 500 metrov lahko. Ne? In mi ga 30-krat ali pa 50-krat na dan spustimo samo z gravitacijo dol. Nič goriva ne porabimo za to. Ne? Jaz pošljem vozičk na delovišče. Na delovišču prevzame nadzor nad vozičkom zapenjavc. On zapne pač lesni sortiment in mi pošlje proti kamionu, proti žičnici. Tam prevzamem jaz. S to procesorsko glavo klestimo veje. Razžahamo lesne sortimente, odvisno, kaj še ne rabimo. In to je pa tudi tu. Nismo samo nekdo, ki upravlja z 240 in več hektari gozda, smo tudi nekdo, ki, bom rekel, drži nek strokovni nivo, kar se tiče poseka in spravila. Ne? Jaz mislim, da je pač dve žičnice, da je to minimum, da lahko rečemo, da smo na zemljevidu gozdarskih žičničarjev. Ne? Hitrejše montaže pridejo pri temu lepše stojišče, sa tako boljše. Meni osebno je boljši, sem pa tudi na sinkrofalko delal. Kljub temu, da se marsikdo, ko to vidi, ne? Sploh, bom rekel, nestrokovna javnost zgraža nad linijo, ki jo žičnica za sabo pusti. Ne? To ni res. Ne? Nekje v gozdu dol, ko vlačimo s to žičnico, ne? Tam je tišina. Ne? Z mojega vidika je to zelo dobrodošlo za naravo. Ne? Se zelo hitro zaraste, zelo lepo se na teh linijah pomlajuje mladje. Ne? Ampak ne pusti pa za sabo neke trajne gozdne prometnice. Ne?